Lepo pozdravljeni, gospod župan Franci Rokavec. Lep pozdrav. V tem obdobju, ki smo se dajle nekako vse občine hitijo s pripravami na proračun za prihodne leto, no, nekatere bodo sprejemale tudi za 2 leti, torej še za 2018 in seveda tako je tudi pri nas na občini Litija. Verjetno polno roke dela sedaj s proračunom. Ja, zagotovo, seveda je ta odločitev o sprejemanju 2-letnega proračuna predvsem rezultat razmišljanja pri sprejemanju dolgoročnega razvojnega programa občine za obdobje 2016-2022. Namreč želeli smo in smo tudi prisluhnili pripombam, da smo za 2-letnim proračunom tudi dopolnil dolgoročni predlog dolgoročnega razvojnega programa v smeri, se pravi, da se za obdobje tega mandata naredi tako ali res realen tudi izvedben dokument. Se vemo, obdobje 6 ali 7 let je le tako, dolgo obdobje, da se v takem času ne more vse, podrobno, natančno predvideti, katere bodo najbolj, ključne prioritete in pa seveda tudi, kakšne bodo usmeritve države na posameznih področjih, kjer je zagotovo tak načrt v veliki soodvisnosti tudi z razmišljanji in prioritetami, ki jih ima država, tudi upovezani z pridobivanjem evropskih sredstev. Zato je tukaj zagotovo en del uganke, vendar kljub vsemu je na strateško usmeritev z dolgoročnim razvojnim programom občine, pa je postavljena. In tukaj je zdaj ta izvedbeni dokument, 2-letni proračun, tisti, ki usmerjuje poglavitne usmeritve do konca tega mandata in tukaj smo predvideli predvsem ukrepe na tistih področjih, ki jih vidimo v tem trenutku kot najbolj ključne. Zagotovo je zelo pomembno, da smo z predlogom tega 2-letnega proračuna dali prvo prioriteto poplačilo vseh obveznosti. Mi ocenujemo, da bomo v večjem delu zaključili vse poplačilo vseh obveznosti do konca prihodnega leta. Mogoče bo nekaj malega ostalo še v letu 2018, vendar kljub temu, da bomo za nazaj poravnali vse obveznosti, pa seveda načrtujemo in smo že v letošnjem letu pri pripravi ustrezne projektne dokumentacije že razmišljali, katere so tiste najbolj ključne prioritete, ki jih moramo zdaj v tem obdobju le postaviti. In tukaj je zagotovo na področju družbenih dejavnosti kar nekaj ukrepov, ki jih je potrebno se lotiti. Zagotovo je tukaj kar 5 tistih ključnih usmeritev, se pravi na področju predšolske vzgoje. Želimo, da zaključimo projekt Gabrovškega vrtca kot medgeneracijskega projekta, da zagotovimo na Dolah potrebne prostore za predšolsko vzgojo in da za postopkom javnega zasebnega partnerstva poskušamo pridobiti tukaj tudi zaseben interes za izgradno nadomestnega objekta vrtca Najdi Hojca v Litiji, ter da pripravimo vso potrebno dokumentacijo za pričetek gradnje prve faze, se pravi šole in vrtca v Hotiču. Poleg tega pa sta še 2 taka pomembna projekta na tem segmentu družbenih dejavnosti. To je začetek obnove sodniške stavbe, se pravi bivše osnovne šole oziroma sodnije. Tukaj želimo se tudi prijaviti v prihodnem letu na razpis regionalnega projekta, razpisa LAS, kjer bi pridobili potrebna sredstva za začetek obnove tudi kletnih prostorov sodnije in v nadgradni tega projekta tudi razvit, turistično ponudbo v občini z ureditvijo Tica tukaj v Litiji in v Navačah in pa na Dolah. En poudarek je na teh družbenih dejavnostih. Vemo, da je dvorana na stavbah
potrebno začeti vlagati predvsem za odpravo vlage. In tukaj je prva od ukrepov je zagotovitev prezračevanja v dvorani, ustreznega prezračevanja. In tudi za ta del so, predvidena sredstva v predlogu proračuna. Proračun poleg tega vsebuje tudi poudarek in usmeritev, da naredimo napredek pri rudniku Sitarjevc. Mi smo v pred 10 dnevi oddali vlogo na razpis Interreg razpisa, ki je na katerem želimo skupaj s partnerji iz hrvaške strani pridobiti sredstva za zagotovitev prvih 500 metrov ureditve rudniških rovov za potrebe turizma. Če bomo uspeli na razpisu, potem bo to zagotovo ena od prioritet, ki bomo vlagali tudi zagotavljali sredstva v občinskem proračunu. In pa seveda zavedamo se, da bomo mogli veliko postoriti pri pripravi projektov na vodooskrbi, se pravi, tukaj pa želimo predvsem zagotoviti sredstva za pripravo potrebne projektne dokumentacije, da se občina v letu 2018 lahko prijavi skupaj z sosedno občino Šmartno za, se pravi, sofinanciranje mrežnega vodovodnega sistema, na eni strani povezovalni vod Litija Šmartno, na drugi strani pa navezovalni z drugimi kraki po občini, tukaj je tako, se pravi, sistem Litija Veliki Vrh, sistem Litija Kresnice, Litija Hotič in pa Litija Povšnik Dole. Te povezovalni segmenti naj bi tvorili ta kohezijski projekt, medtem ko želimo v predlogu proračuna pa zagotoviti že izvedbena sredstva za začetek izvedbe vodovoda Tihaboj in pa vodovoda Leše, ter en del vodovoda Hotič. Potem imamo še tudi nekaj vlaganj v cestno infrastrukturo, predvsem pri javnih poteh in lokalnih cestah na predelu krajevnih skupnosti Gabrovka, Povšnik, Dole, Konšica in pa zagotovitev transfernih sredstev za izgradno medgeneracijskega objekta na športnem centru v Jevnici. To je mogoče en tak bežen pregled tistih najbolj ključnih infrastrukturnih posegov, ki jih imamo v predlogu proračunu za leto 2017 in pa 2018. Seveda je pa še potem še nekaj drugih detajlov, ki sestavljajo ta krovni dokument. No, sej, tu je kar veliko teh projektov, kar veliko nalog ste si zadali glede na finančno stanje oziroma na poplačilo teh starih dolgov, ki jih občina še ima. Že sami ste omenili dolgoročni razvojni program, ki je nekako, ki bo nekako temelj vsega načrtovanja in seveda tudi ne nazadnje razvoja same občine, tako mesta kot celotnega področja. Zdaj, v njem je, sej, jaz sem tako zasledil velik poudarek na razvoju turizma. Gospod župan, je tudi sami ste dejali, da je to prioriteta, ne, na nek način, pa vendar se tu morda že kaj bolj konkretno pripravlja, se tukaj razmišlja dejansko, kaj narediti s tem našim turizmom tule v naši občini, kako ga nekako bolj razviti in seveda tudi propagirati. Ja, jaz mislim, da je tudi že predlog proračuna za prihodne 2 leti nakazuje tudi usmeritev na tem delu. Seveda tudi z določenimi vlaganji, ki jih bo potrebno v proračunu zagotoviti. Zagotovo je dejstvo, da se gospodarstvo oživlja v našem območju. To vidimo lahko in temu smo lahko tudi priča, kar je samo pozitivno. Vemo, da bomo mogli za razvoj gospodarstva postaviti določene pogoje, se pravi zagotoviti določene pogoje za normalno razvoj gospodarstva in to bomo predvsem v dolgoročnem razvojnem programu opredelili z potrebnimi aktivnostmi ali za izgradnjo recimo obvoznice Šmartno, obvoznice Hotič in tako naprej, s katerim bi sprostili še tiste proste kapacitete zemljišč,
za breko nove vlagatelje, se pravi vlaganja za nove proizvodne, se pravi subjekte, ki bi lahko na naše območje prišli. Na drugem delu pa vemo, da imamo izjemno veliko rezerv prav na področju turizma. In na področju turizma lahko naredimo samo z enim celostnim pristopom. Najprej želimo dopolniti in popraviti strategijo razvoja turizma občine in jo ta bo dopolnjena v prihodnem, začetku prihodnega leta, ampak tudi v izvedbenem delu imamo določene usmeritve že postavljene, rekel, v to, kar želimo iti. Namreč želimo iti, da postavimo najprej ekipo, ki je sposobna pelati, se pravi, ta turistični del in ki bo tudi koordinirala različne, subjekte, ki delajo na območju občine. Ne samo, se pravi, krovni tic v Litiji, potem pa, se pravi, te takovane ali enote ali ostale dejavnike, ki delujejo na področju turizma v občini. In v tem segmentu že, želimo v prihodnem letu narediti to strukturo. Hkrati pa na ta regionalni razpis LASA želimo kandidirati za povezovalnim razpisom, kot sem že prej omenil, pri obnovi, se pravi, določene kulturne dediščine, se pravi, za muzejske zbirke, ker zagotovo je kulturna dediščina, muzejska dejavnost neposredno povezana tudi z, in prepletena z turizmom, zato bo ta del neposredno med seboj tudi povezan v okviru skupnega istega zavoda za kulturo, mladino in šport. In potem seveda tudi želimo, da bomo naredili nekaj na večji promociji občine, zagotovitvi potrebnih sredstev za to, da bo občina se ustrezno predstavila v različnih možnostih, ki so na razpolago, od, se pravi, čisto enostavnega primera, ene banalne recimo razglednice Litije, pa potem obnovitvi turistične karte in potem naprej, da ne naštevam posameznih podrobnosti, ampak to je zagotovo potrebno. Potem želimo pospešati in še dodatno motivirati že zdajšnje prireditve, ki jih različni organizatori izvajajo po občini. Zato bomo tudi v prihodnjem letu prvič namenili tudi sredstva za spodbujanje turistične dejavnosti posameznim subjektom. To bo prvič v prihodnjem letu. In v eni taki povezavi vseh subjektov, ki delajo na posameznih delih, sem prepričan, da bo tudi na dolgi rok prišlo do tega zelo pomembnega premika, ker sem prepričan, da je turizem tista dejavnost, ki imamo verjetno na našem območju še največ rezerv v prihodnje, kjer lahko pridobimo tudi dodano vrednost in zagotovimo posameznim našim občankam in občanom, da bodo lahko imeli saj nekaj zasluženega kosa kruha tudi doma. Zagotovo. Ampak sem sodi pa tudi seveda urejenost kraja, ne? In ko se takole odpre kakšen nov prostor v neki krajevni skupnosti, kot smo bili priča pred kratkim nove knjižnice v Gabroki in pa infotočke na Dolah, je pa tudi lepo, ne, gospod Župan? Ja, zagotovo, jaz mislim, da je bila to primerna rešitev, da smo po tem, če temu tako rečem, tako hitrem spreminjanju organizacijskih dejavnosti Pošte Slovenije, smo bili priča odhodu iz objektov, ki so bili lepi, urejeni in spet bi bili lahko priča propadanju teh objektov, tako na Dolah kot v Gabrovki.
In zagotovo v Gabru, ki smo ugotovili, da je, da je knjižnična dejavnost poleg Litije najbolj razvita in da kraj res potrebuje eno dodatno breko motivacijo na tem delu, da se naredi breko en dodaten korak. In zato mislim, da pa še sama knjižnica bi se morala v kratkem vseliti iz zdajšnjih začasnih prostorov v bivši ambulanti, kjer jo bomo, ko bo končan postopek razpisa, se pravi, porušili in tam zgradili prostore za, prepotrebne prostore za vrtec, bi se morala seliti. Ne? V šoli prostorov ni in zagotovo je bila verjetno to ena primerna rešitev. Prav tako pa tudi na Dolah, če želimo narediti in dodaten preboj za promocijo oglarske dežele, razvojem breko turizma kot celote na Dolah, da smo omogočali tudi, se pravi, Dolanom, da so se organizirali v okviru tega tako manjega svojega manjšega tica, vendar, če smo videli, kaj so vse krajani sami naredili, kako so opremili ta prostor, lahko vidimo, da smo zagotovo naredili pravi korak. Hvala lepa za pogovor, gospod Župan. Želim vam obilo uspeha še naprej. Vidiva se prihodnič, do takrat pa nasvidenje. Hvala tudi vam in vse dobro.